Predsednik države predstavlja Republiko Slovenijo in je vrhovni poveljnik njenih obrambnih sil. Predsednika pa imata tudi vlada in državni zbor. Vlada ima izvršilno oblast v državi in odgovarja državnemu zboru, ki je najvišji zakonodajni organ, saj sprejema zakone. Milan Kučan in dr. Danilo Tirk, predsednika vlade in državnega zbora, še nista bila. Dr. Janez Drnovšek je, preden je leta 2002 postal predsednik republike, kar 10 let vodil vlado. Vse 3 najvišje funkcije pa je doslej opravljal Borut Pahor, ki je trenutno drugi mandat predsednik republike.